Zahranjanje starih običajev, ki so nam tudi letos napravili to butero velikanko in bomo poleg vašega telenja, ki ga držite v rokah in boste odnesli na svoje domove, tudi to našo butero postavili pred cerkev, ki nas bo v teh dneh velikonočnega tridnevja pa tudi velikonočnega časa spominjalo na dogodke iz Jezusovega življenja.